Dame in gospodje, predno začnemo s temle, nisi še, ne, ampak boš malo. Z novim intervjujem, ne, moram jaz se zahvaliti mojim krasnim pokroviteljem, optiki Javornik iz Slovenske Konjic, ki mi je dala tale krasna očala, ki jih po moje zdaj vi vidite, ti tudi vidiš, da so zdaj temna ratala, ne? Malo bolj, so ratala temna. No, če bi šla pa midva noter, bi se pa odtemnila, ne? Ja, in to je čudovita zgodba in dol v opisu boste imeli tudi link do njihovega Facebooka. Ne. Zdaj pa gremo zares. Ne. Zdaj pa ja, dame in gospodje, tu z mano je, kako bi jaz to rekel, ne, bodoča Japonka, ne, punca, ki se je naveličala slovenskih fantov, ne, in je rekla, grem malo probat če Japonce, ne. Ampak ona ne ve, ne, da Japonci niso glih znani po tem, da bi bili neki hudi ljubimci. A veš, to moram mi da razpucati zdaj, če ti veš, v kaj se podajaš. V glavnem, dame in gospodje, z mano je čudovita, vedno energična, vedno navdušena, vedno entuzijastična in polna življenjske moči. Ne? Špela je Zovšek, a.k.a. Stela, punca, ki nam bo takoj po tem intervjuju pobegnala na Japonsko. Ne? Direkt, letalo že tamle v bistvu, če obrnemo kamero, lahko vidimo. Ga že lahko vidimo, ne? Špela, ampak lej, brez heca, ne? Kaj pri milem Bogu, ne, je tebe zdaj prijelo, ne, da ti iz rodne Slovenije, grude svoje, ki ti je dala vse, ne, rodila si se tu, vzgojili so te tu, odrasla si tu, tako je. Mama te ima zelo rada, Resnica. Sam si z njo si pisal. In jaz njo. Ok, po Messengeru sem si pisal s tvojo mamo, tega ne veš, to zdaj ti bom izdal to. Jaz se moja mama si piše, z vsemi jaz to nič ne vem. Sa ti ne veš, kaj sem se jaz menil z njo, ampak pusma. No, v glavnem, in vse sem preveril, prečekiral, ampak ti si rekla, ne, jaz grem iz te Slovenije ven in grem na Japonsko. Stela, Špela, kaj hudiča je zdaj to za ena poteza, ker kakor vem, ti ne greš samo na obisk, ti greš zdaj živeti tja, v deželo vzhajajočega sonca. Ne? Tako, jaz grem zdaj tja živeti in moram reči, zelo izviren uvod. Prvič sem slišala to, pač, ojoj, v kjerga tipa si se pa ti zdaj zatreskala, a imaš zdaj fanta dol, a greš Japončke loviti? O ne, ojoj. Ok, ne, ker rečismo, Japonci imajo ful male, ne. Če bi šla v Afriko, bi te razumel. To bi te razumel, ampak razlož mi, zakaj gre. Ampak jaz grem v bistvu tja. Tam. Ok, vredno je. Ima tako dobro hrano. Je pa se bila šla kitajsko restauracijo v Sloveniji. Drugače. A ti veš, da če ti greš v restauracijo kitajsko, pa si Kitajc, ti dajo drug meni. Resno? Zato, ker pač ta hrana, ki je kitajska hrana ali pa japonska hrana ali pa vietnamska hrana, katerakoli hrana, ki jo prodajajo v Sloveniji, je še vseeno prilagojena slovenskemu okusu in je drugače, če greš tja. Pa tudi suši je tam ful boljš, pa ful bolj poceni. Čekaj, ti meni razlagaš, da greš na Japonsko živeti zgolj zaradi hrane, ali kaj? Ne, to je eden izmed 10.000 razlogov, kaj so drugi? 3 ure časa. Mava, lej, ker ti si bila na Japonskem že, ne? Tako. Kaj si bila na izmenjavi fantov, ali kaj si... Študentski izmenjavi. Študentski izmenjavi, ampak si prišel nazaj, ok. Zdaj pa spet gre za dlje časa. Pa kaj pomeni dlje časa? Za skozi? Dlje časa, ja ne vem. Ne. Kdo pa zdaj ve, kaj pomeni za skozi, za dlje časa, za karkoli? Za nedoločen čas imam v bistvu šiht. Jaz sem si našla tam... Službo si našla? Ja, službo sem... Kaj pa, če ni skrivnost? Ja, v bistvu marketing bom delala, pa tako international relations, prevajanje, tolmačenje. Bolj kot ne karkoli me lahko uporabijo kot Slovenko/tujko, ki zna pač japonsko, angleško in slovensko, ne vem, če jim bo slovenščina kaj rabila, ampak jaz lahko, ker so turistična agencija, drugače moja firma, ne? In jaz jim lahko zrihtam v bistvu en kup Slovencev, pa sem sam tak, ok, v redu, tateli so rekli, da pridejo sem, pa jim naredimo, ne vem, eno turo, pa damo še tako popust, vsi grete lahko v naš hotel, a veš, ne pa jim full marketinga zrihtam. Ja, ampak kaj pa muzika? Ja, tako da, ok, zdaj pa to poslušaj. Ja, čisto zdaj to, možda na stran kariero. Tam imajo tako dobro infrastrukturo. Ja, ajde karaoke, ampak ne, karaoke so drugače ful super. Pa tudi zavaditi. Pač recimo, jaz sem imela že 3 špile tam dol, en je bil v bistvu kar tako na ulici, 2-krat sem pa tako v enem lokalu, pa sem se zmenila, a veš ne, in enkrat celo z bandom. Jaz sem prišla tja za en teden. In vnaprej smo se zmenili z bandom, pač kaj bojo odšpilali, oni so zvadili, mi smo imeli eno vajo in pol smo imeli kar koncertič. Veš, kak je bilo dobro? In to tak mali pač lokalček, ne? In tako ene
30-40 Japoncev se noter spravi, vsak spije tako en koktejlček in pol tak dansajo. Veš, kak ti ljudje dansajo, pač slovenska publika se mi še ni zgodila. Tako, jaz sem stala in tako 1 meter, 2 metra stran od mene, tako, jej, to, pa pojem tako v angleščini ali pa slovenščini, jaz sem 2 svoje pesmi odpela. Pa so isto migali na njih? Isto migali. Svaka čast. Čuj, pa čakaj, kaj pa ta karijera tu, ki si jo zastavila, začela, izdala album, videospot, promocijo, to už pa dala za na hold, ne? Zdaj mi pa reci, kje naj jo gledajo, na YouTubeu, ne? Ja, pa po celem svetu gre to, ker bom pa japonščino prevedel. Super. Ja, to je Kdo ti bo prevedel, me boš najel? Internacionalna zgodba. To bo internacionalna zgodba, ne skrbi. Ja, ampak v glavnem, moj point je, danes imamo vso to elektroniko, vso to tehniko, vsa ta socialna omrežja, plus, a veš, da letalske karte prodajajo v obe 2 smeri. Čakaj, ti si rekel, da greš zdaj, da greš tja, da ne boš tu. Ja, pa jaz bom, ne, posluš, ja, jaz bom hodila zdaj v Slovenijo na dopust. Aha. Kaj pa to? Ampak ne, mislim ne, lej, sej, jaz te podpiram, da se razumemo. Tvoja mama tudi, sem zračistno z njo, sem rekel, gospa iz Zavšek, kak je s tem? Ne, jaz jo podpiram, živi svoje sanje, uživa, sem rekel še enkrat. Vete, da ona gre zdaj za skos, lej, isto, tak pa tak je, gor dol, v glavnem so navdušeni, da se te bojo znebili, po domače rečeno, ampak pustimo to, hočem reči nekaj drugega, ne. Namreč razmišljam zdaj svojega vidika, ne, pa poprav me, no, če se motim. Človek nekam gre za dolg časa, ko pač tukaj lahko pusti stvari in mu je vseeno, da gre. Se pravi, nima tukaj otrok, nima moža, nima neke službe, to v tem smislu, ne, govorim. To je res. Da lahko mirne duše greš in ne bo tu posledic za to, da greš, to hočem reči. Ali se motim? Posledic? Ja. Okej. Res je, da nimam še pač zgrajenega svojega življenja tle, kot da res nimam službe, nimam fanta, nimam otrok, nimam pač nič od tega. Zdaj, kariero pa jaz ne bom pustila. Verjetno ne bo se zdajle neki ful več... Ja, vsak teden tu koncertov ne boš mogla imeti, ne? Ja, kot da jih imam zdaj! Viš to? Kot da jih imam zdaj! A veš, ne, lej, posluš. Ti lahko imaš glasbeno kariero na toliko različnih načinov. To drži. Jaz lahko imam koncerte, naprimer tu pa tam. In v bistvu bolj kot ne plasiram sama sebe, ne vem, na socialnih omrežjih. Hello, kar sem prej že načenjala. Potem jaz lahko, če grem na Japonsko, sem jaz interesantna Slovencem, zaradi tega, ker sem Slovenka, ki živi na Japonskem in lahko o tem v bistvu delim stvari, kaj že, informacije, kaj že, experience, kako se reče to po slovenski. Izkušnje, tako. Viš, te že matra slovenski jezik, ne? Veš, kak je smešno? Jaz včasih govorim in potem se spomnim japonske besede za neki in potem, če rečem angleško besedo, bo še vse nekdo razumel, ne? Če rečem japonsko besedo, ne bo noben imel pojma. In potem jaz tako sred stavka, ker sem se pač eno japonsko besedo spomnila in potem sem tako a veš, a veš. Ja, razumem. Ampak glej, ne, ti si od nekdaj rada potovala, to moram biti iskrena, ne. Recimo, jaz se spomnim, ko si v Romunijo šla, ne, z neko obdobje, tam si celo sodelovala na, kaj Romunija ima talent, romunski X-faktor, ne. In si potem tam se tudi vrnila nazaj v Romunijo, se spomnim nekaj obdobje, ne, ampak Romunija ti očitno ni bila tako pri srcu, kot je zdaj Japonska, ne. Zakaj je ravno Japonska? Kaj je na Japonski takega, razen Godzile, ne, da pa hrane, pa Japonk, z mojega vidika, da ti je to priraslo k srcu. No. To mi je fascinantno. Specifično. Zakaj je Hollywood? Vem, to pač ful ljudje sprašujejo, ker ljudje hočejo, da jaz zdaj tle nekaj rečem magičnega in pol bo vsem jasno zakaj. Ja, ampak ni tega, ne? Ne, ni, preprosto ni, ker prvič vsak izkusi stvari drugače. In vsak ima neke drugačne cilje. Vsak, ko bo šel na Japonsko, bo nekaj drugega opazil. Naprimer, to sem tudi prej pozabila končati. Jaz tako pozabim končati svoje stavke. To je dobro. Tako ima dobro infrastrukturo za ustvarjanje glasbe in plesa. Pač ful imajo poceni studije, ki jih lahko ti najameš in naprimer z študentskim popustom, študentski popust v studijih glasbenih, lepo te prosim. To imajo, ja, in sem pač 3 evre plačala, da sem bila tako 1 urco ali pa tako, ne vem, 6 evrov, pa sem bila 2 urce v studiu, pa sem lahko snemala stvari, lahko sem šla plesati, lahko plačaš malo več, imaš večjo dvorano, smo lahko šli noter 10 frendov, pa smo plesala, razumeš, vsi skupaj.
Oh moj bog, meni je bilo to tako fajn. Doplačaš €1, ti posodijo bas kitaro. Jaz sem se sama naučila bas kitaro špilati na Japonskem. Ob 2 ponoči. Hočeš reči, da podpirajo dejansko ustvarjalnost mladih Japoncev? Čakaj, samo grem pogledat, koliko Japoncev naj ogleda. Čakaj, samo malo. Ker imam napisano, z katerih držav vse je. Gledana je 7956 Japoncev. To ni slabo, ne? 56. Čakaj. 7656. A je že 57, je že šel kjer gor? Ja, je šel gor, ja. Hvala Japoncem. Namreč, glej, hočem to povedati, ne. Se pravi, kar se muzike pa to tiče, morda boš celo tam bolj lahko ustvarjala kot tu, če gledamo zdaj tako. Imaš več šans, pa svet je večji, ne? To je point. Še ena stvar, ki jo nisem dokončala. Se pravi, jaz sem interesantna, ker sem tujka v neki drugi državi in potem pač Slovenci so sam tak, ne vem, me zanima Japonska, veliko ljudi zadnje čase zanima Japonska, ful poceni je tudi, ker pač jen upadel in potem v bistvu, če kupiš karto, potem tam prideš dokaj poceni preko, potem hkrati sem pa Japoncem zanimiva, ker sem Slovenka, ki zna tekoče japonsko govoriti. Jaz grem do tako nekoga v trgovini, pa sam tako nekaj rečem in so vsi sam tako, Mislim, so ponosni dejansko na tebe, da znaš njihov jezik, kot tujka. Pač v bistvu oni so pravzaprav presenečeni, že če znaš reči čist neke osnovne besede. Tako, ene parkrat se mi je zgodilo, da recimo, ne vem, sem realno vprašala nekaj ali pa načela dejansko pogovor in potem šele čez čas je nekdo rekel, ti dejansko znaš japonsko govoriti, kar mi je dejansko nekaj pomenilo, ne? Pa imaš pa tiste fore, ko prideš pa rečeš konnichiwa in ti rečejo tako, oh my god, kak dobra japonščina, kak the best, stari nesko. Dobesedno sem rekla zdravo. Ampak ne, ful so veseli, res. Na Japonskem prideš zelo boš. Če se zmotim, samo za sekundo, drugače kot tujce sprejemajo Japonci. Ker se mi tako razlagaš, da so v bistvu ful veseli tujcev. Ja, vseh ali sam Slovencev? Ne, vseh. Pač mislim, dvomim, da zdaj pač diskriminirajo med, ne vem, Slovenci, Francozi, Američani, karkoli. Ker Američani so jim pa 2 atomski bombi vrgli, pred leti. To mislim, da jih imajo radi. A folk drugač misli, da sem jaz Američanka, ko vidijo, kak izgledam. A te imajo vse radi? Ja. Okej. Pa se pozabi. Odvisno je ne od tega, kjer tujc si ti, ampak s katerim Japoncem, tudi to, pa s katerim Japoncem se pogovarjaš. Ker je sicer tam kar prevalentna ksenofobija, še posebej v kakšnem, še posebej pač mislim med starejšo generacijo, tisti pa ne sprejemajo to, verjetno. Ja, ampak tudi v starejših generacijah so v bistvu tudi ljudje, ki sprejemajo, pa moja osebna izkušnja res ni full bad. Imam pač zgodbe, naprimer, od kakšne kolegice, ko je sam tako, ne vem, dejansko doživela, da pač se je počutila nesprejeto. Jaz sem pa načeloma, kadar sem se počutila nesprejeto, je bilo samo zaradi tega, ker naprimer še nisem dovolj dobro znala japonsko, pa sem bila tako, ful se hočem tako pogovarjati, ampak ne vem, kako se vključiti v pogovor, pa take fore, ne, na ta način, ker sem pač to, v bistvu vsak gre prek tega, ne, ampak da bi res pa nekdo bil sam tako, ti tujka, pač pet nekam, ali pa da bi me tako, pač nekdo, kaj že, frendica mi je rekla, da je enkrat, ona je sicer v Tokiju, ne, v Tokiju je ful več ljudi, tako je pač več različnih ljudi spoznaš, ne, ali pa se srečaš z njimi na ulici. Rekla, da je enkrat sem tako hodila do pač, mislim, da perona, tako na vlak je šla in jo ena Japonka videla in je kratko, tako kot da se mora zavarovati pred njo ali nekaj takega. Veš kaj, ti moraš tudi vedeti. Obstajajo taki ljudje, ampak posluš, obstajajo pa tudi taki ljudje. Vidim, da mi oba ful rada govorimo. Ne, bom ti, ker si ti glavna, ampak ne hočem reči, tudi odvisno, ti si tudi nasplošno družaben človek, ne, ti si tudi v Sloveniji taka, da se rada pogovarjaš in kamorkoli, kjerkoli drugo državo greš, te imajo ljudje radi, ker si ti imaš nalezljivo energijo, to moramo vedeti, ne, da ta prijatelj samo mogoče tudi v Sloveniji bojijo, jo, ne. A veš, ona je tak srček. Ne, sam se jo boji, verjamem, da se jo bojijo, po celem svetu se jo bojijo, ne, demonsko energijo vdaja, ti si pa pozitivna, ne, in te imajo radi po celem svetu, po moje je to fora. Da tudi, če bi ti šla zdaj na Kitajsko, Avstralijo, Francijo, kamorkoli bi te imeli enako radi kot Japonci. Ker ti imaš nalezljivo energijo in to je tvoj zaščitni znak. Ne, ampak poslušaj tole, na Japonskem, ne, oziroma vsaj tam, ko sem pač jaz sem bila drugače v Shizuoki, ne v Tokiju, se pravi Shizuoka. Nekaj si rekla. Shizuoka. Je en kraj, ki je od Tokija, če je takle narisala, takle je Tokio. Imajo elektriko. Tam. Takle je Tokio in potem takle dol mal je Shizuoka. Z avtom prideš v 3 urah, ampak z unim ta hitrim vlakom prideš v 1. Koliko gre ti vlaki na uro?
ful veliko. Koliko? 300 Ne vem. kilometrov? Je to Pač pravljica? Hitreje bo, če pogooglate, pardon, jaz ne vem. Ja, to po moje, nekaj sem gledal te fore, da grejo 300, ko greš 300, 400 ur kot formula. Ja, pač ne ful gre. Pa čutiš to hitrost na to vlako? Ne, sploh nimam feelinga. Ampak tako, pač preprosto sam sediš gor in potem v eni uri si pač tako 2 Slovenije stran. Ja. Čuj, kaj pa, bom rekel, japonski fantje, kako pa oni gledajo na tuje ljudi, ki pridejo? So jim zanimivi bolj kot njihove domačinke? Usvajajo, mislim, bolj kot v tem Japonke, smislu misliš. Ja. Odvisno si opazila? Odvisno spet od človeka. Človeka. Ja, pa tudi pač, ne vem, jaz preprosto ne gledam na to kot, jaz sem zdaj druge rase, kak zdaj pač jaz v bistvu zgledam tam, ampak tako, še sploh kar se tiče zdaj v romantičnem smislu, povežeš, meni se tak jezik Ne, povežeš, meni se jezik plete in pol včasih se moram ustaviti, pa se malo počasniti, ker prehitro govorim. Se pravi, ko se povežeš z nekom, se povežeš z njegovo osebnostjo, ne s tem, kak zgleda, pa ne s tem, kak, a veš, pač vsaj v moji izkušnji, ne vem zdaj, kak drugi ljudje razmišljajo, ampak jaz ti ne znam nič več povedati kot to, da meni so Japonci ljudje, meni so Slovenci ljudje, meni so Kitajci ljudje, meni so Francozi ljudje, malo so različni ljudje, sicer so stereotipi pa te zadeve, so tle z razlogom. Ker je, na primer, veliko ljudi v tej državi, ki so pač tako pa tako, ali pa veliko ljudi v drugi državi, ki so pač tako pa tako, ali pa je to večinska izkušnja enega tujca, ki je enkrat šel tja, pa je v bistvu sploh ni resnica, kaj pa jaz vem. Stereotipi so sve svašta. Ampak, ko se ti pogovarjaš z individualnim človekom, se ne smeš z njim pogovarjati, češ, jaz se zdaj pogovarjam z Japoncem. Zaradi tega, ker potem imaš ti kar neko predstavo v glavi, kdo ta človek je, pa v bistvu sploh ne veš. Tako da ja. Ampak kaj pa ta njihov, to je tudi stereotip, ampak verjetno drži, ta njihov red. Ta njihova, to je pa ful res. Njihova zagnanost, to razimaš, Veš, po mojem, če bi oni zdaj tu bili, bi mogli biti to tako, pa to tako, pa tole tako. Ne, to je pretiravanje. Pretiravanje, se pravi, je lahko tako. Kak je s tem? Te to moti, si se na to navadila, ker tukaj pa ni zebancije, ne? Moti? No, povej. A me hecaš? Vprašanje. Ja, reči. A greš kdaj na slovenski tako vlak ali pa avtobus? Ne, to imam avto. Ja, se vem, zaradi tega, ker vsi Slovenci imajo avto. Ne, še enkrat na vlak, pa sem prestopil na robe in sem se čez nekam drugam pelal in ne maram vlakov. Pa veš, kaj me moti na vlakih, da so vlaki. Mislim, da je pač, kaj bi rekel, ne se je fajn, je pa romantično je, ne? Ampak, veš, zakaj imamo Slovenci vsi avto? Zato, ko prvič ne priješ nikamor pač s tem javnim prevozom. Pa čakaš ful dolgo. Drugič, pač jaz ne morem, še sploh, ko sem prišla nazaj z Japonske, jaz ne morem več, ko je treba iti gor na vlak. To je sam cela gruča. In vsi grejo. In pač jaz sem sam tak, ni mi važno tudi, če prijem zadnja gor na vlak, sam prosim, ne se iz leve, desne, vzadi in spredi, vsi tišat v mene. Takle grem gor na vlak, stari, tako neka sredina. In vse to je, se imaš, na primer, v Tokiju ful pač nagužvane vlake, ko je pač rush hour, pa te zadeve, ko je ful ljudi, ne, ko grejo na šiht ali pa domov z šihta. Ampak ljudje grejo na vlak v vrsti. No, to govorim, vrsti, stari. Veš, kak je to fajn. Ti priješ tja, na tleh imaš poliman takle salote, mislim, ali narisan s tistimi barvami, kaj pa jaz vem. In se postaviš v vrsto, 2 pa po 2 je ponavadi, in takle stojijo, takle, pa se pa malo tako zavije, zaradi tega, da ne gre do drugega perona, ne, in takle lepo pošrek, in takle pol naslednja vrsta, in še ena vrsta, in v bistvu na vsaki vrsti natančno se ustavi potem vlak, oziroma vrata od vlaka, natančno tam se vrata odprejo, in tule, in pri tej vrsti, in pri oni vrsti, in vsi grejo lepo po vrsti noter v miru. Ampak, ker oni imajo tudi pred drugih stvareh, imajo tak red. Ja, tudi pred restauracijami ljudje. Tega pa ne razumem sicer. Jaz, če sem lačna, grem v restauracijo, ko je frej. Če je vrste spredi, I'm not there. Tako pač jaz sem lačna, stari. Ampak za svojo najljubšo ramen restauracijo bom pa tudi jaz stala, še sploh takrat, ko imajo, mislim, da je vsak mesec, 22. imajo polovični popust. Na vse. In takrat je ful vrsta. In jaz stojim tam zraven. Jaz hočem svoj najljubši ramen za polovično ceno. Kaj pa jejo dejansko Japonci? Kaj naraj jejo, poleg sušija? Poleg sušija. Imaš ramen, na primer, to je ta, če ne vem, a veš kaj je. Aha, v redu, se pravi, to je taka goveja župa, ampak pač japonska.
pač ni zdaj goveja župa, ampak najbližje temu bi bila goveja župa. Pač tisti njihovi posebni nudelci, ko je vedno tak recepti, ko se že generacije pač predajajo, a veš ne, in pol vse to doma delajo in potem tista župca, pa potem, a veš tiste jajce, ko imajo tak, ko niso čist trdo kuhane, ampak niso pa čist, a veš, ful težko razlagam, tako kaj, ker rada pogooglite ramen, hitrej. Ja, okej. To ima najraje, to juho. Ja, pa včasih je noter tako pač, recimo rezine, tako kakšnega mesa ali pa tako tiste njihove alge, ko so tudi okoli sušija zavite, ne? Tiste alge tako zraven. Suši je meni tudi dober, ja. Pač odvisno, basically, katerokoli restauracijo greš, imajo malo drugače. Pa lahko dobiš evropsko hrano, recimo McDonald's. McDonald's itak imajo, ampak imajo recimo pač običen McDonald's, mislim običen meni, tako ga imamo tle, pač klasika, potem imajo pa še zraven kakšne sezonske zadeve, ko je pa tako, ne vem, to zimo bomo pa naredili burgerje, ko so tako iz riža. A veš, namesto kruha je tako riž. To sem ful hotela probati, pa sem tako zamudila, ker oni imajo ful sezonske stvari. Tudi pač kaki cukri v trgovinah, a veš, ko greš bombone kupati. Po zimi imajo ene moje najljubše cukre, kot tak čokolada z okusom mače. Mača je tako japonski zeleni čaj, tak ful grenek, ampak pol, ko jo dajo v kakšne sladice ali pa kak mača latte, kak napitek v Starbucksu, ne, je pa ful v bistvu tako pač sladk, pa tako malo tistim priokusom. Ampak jaz imam tudi original mačo, drugače ful rada. Ful je grenk, meni so vsi govorili, ker sem tako malo zbirčna, vsi so mi govorili, ne, mače ti ne boš mogla, stari. In jaz tako, okej. In potem prvič, ko sem jo pila, sem bila celo nekje, ko je bil tak muzej mače in smo si sami delali tisto mačo, tako z eno metlico si je tako. Ja. In jaz pol tisto spijem, to je najboljša stvar na svetu. In zdaj imam rada original mačo in tudi mača sladice, mača napitke, mača karkoli ti sam dej, meni mača karkoli, jaz bom vse pojedla. Kaj pa alkohol? Kaj imajo pa alkohol radi? To pa napačno sprašuješ. Ti vem, da ga ne maraš, ampak tako malo gledaš, recimo, si opazila, kaj naraj pije, kaj je njihova, kakva taka, da ko se grejo napit, pa mladi, no, ko se grejo napit, če se grejo napit, kaj naročijo? Pivo? Sake, ali to kitajsko, kaj? Odvisno, ne, sake je japonsko. Ne? Ja, sake je drugače japonska beseda za alkohol na splošno, ampak mi smo jo potem vzeli kot besedo za japonski alkohol. Oni pa imajo potem še posebej drugo besedo za japonski alkohol, ki je pa nihonshu. Je čist drugačna beseda, kar mi je bilo zanimivo, ko sem se začela japonščino učiti. Ampak ja, pol pa kakšne koktejlčke. Ja, tako. Enega sem enkrat celo probala, pa dejansko ni imel skoraj nič okusa po alkoholu. Naročila sem ga, ker se mu je rekli banana milk. Jaz sem mislila, da bom bananino mleko dobila. Ja, dobila si pa kaj. Pol je bil nek alkohol noter, ampak ga je bilo tako malo, da me ni tako fejst motil. Ampak fora je, da pač takle kozarc dobiš približno, ne? In jaz sem tisti spila in jaz nisem nič čutila. Jaz sem bila sem tako, v redu, to je bilo tukaj alkohola noter, da pač basically nič. Pa navajena si ga že, da se te ni prijel. Ampak ne, Japonci pa celo nimajo nekega tistega encima, ko pač razgraja alkohol, ali imajo ful, vse. Ali nimajo ali pa imajo ful manj tega, nisem čisto ziher, nisem biolog, pa nič, ne. Pa ne smejo dati premočne pijače, da bi ne bili preč pijani, ali kaj? To pa oni spijajo tak en kozarček tizga in so že malo tako, spet odvisno od človeka, ampak ful v povprečju so Japonci sam tako, a veš, eno pivo, pa je že sam tako. Ker pol pa poznam, en moj kolega je pa tako lahko spije 10 pirov, pa je čist kul, a veš, pa je Japonc. No, zdaj pa če smo že pri teh hranah pa pijačah, seveda, kaj pa obleke, recimo. To imamo mi tudi v glavi, te neke kimone, pa neke take pisane, šarene stvari, široke. To še nosijo ljudje, ali je to samo v naših glavah, pa v filmih, pa to pa v resnici so oblečeni tako mi, Evropejci? Ja, oblečeni so vsak dan tako mi, ne. Ja, pa nima pa tiste uniforme njihove klasične, ko so, ne vem, otroške, ko v filmih to gledam, no, ko so, ne vem, kiklice. Ja, ne, to je pa, spet odvisno od šole, ampak to je pa ful pogosto v bistvu, da imajo v osnovnih, pa mislim, da tudi v srednjih šolah. V bistvu te uniforme, tako. In ti v bistvu imaš za pozimi eno verzijo, pa za poleti eno verzijo, zato da pozimi ne zmrzneš, pa da poleti ne zgoriš, ne? In vsi imajo v bistvu isto oblečeno. Kar je v bistvu ful cool, ker ti ni treba zjutraj razmišljati, kaj boš oblekel. Ampak glej, zdaj, če sem malo, bom rekel, ne nesramen, malo čuden, oni so si zelo podobni v obraz, če gledaš, ne, Japonci, tako mi imamo to v glavi, no, pa so pa še enako oblečeni, ne, koliko jih ločiš, po čem jih ločiš? Čisto enako izgledajo. Čisto enako izgledajo.
zdajle nekje na Japonskem se isti pogovor dogaja. Da mi izgledamo enako. Ja. Se mi dva ne izgledamo enako. Ja, tam pa izgledajo vsi enako. Tam ima tudi nekdo mogoče brado. Nima. Ja, ima. Imajo brade. Ja. Okay. Ampak tak, na hiter, če jih pogledaš, izgledajo vsi enako. Ne. Pa kako je to možno? Ti jih ločiš, veš, kdo je kdo. A me heca? Ne, res pravim, da bi bilo 30 skupaj, bi znala vseh 30 ločiti. Ja. Si ziher. To ne veš, da imajo bolj ljudje v glavi, da so Japonci vsi enaki za vidi. Ja, vem, jaz sem to veš, da imamo to v glavi, ne? Nisem pričakovala tega. Zakaj imamo to v glavi? Mislim, zato, ker pač nismo navajeni gledati na njihove obraze vsak dan. A veš, oni pač gledajo... To ne drži. Povej mi, ti si bila tam, jaz nisem bila tam, povej mi. Ti povej. Kva? Jaz sploh ne vem natančno, kaj me sprašuješ, ampak jaz bom sam povedala svojo logiko. Ja, no, kaj povej. Se pravi, mi nismo navajeni gledati Azijce vsak dan. Ti, ko greš ven, gledaš Evropejce vsak dan, gledaš Slovence vsak dan. Ja, drži. In potem obvijesli veš, kako pač ločiti enega Slovenca od drugega. Ampak jaz ti povem, če daš naprimer 3, 4, 5 plešastih Slovencev z modrimi očmi, rečemo, da so to karakteristike. Pred Japonca, on tudi ne bo ločil takoj. No, to se hoče povedati, vidiš. Ja, exactly. Ampak to je samo zato, ker mi smo navajeni na takšne, kako se reče, na takšen tip obraza in znamo tudi hitro pač, aha, to so razlike, to je razlika, to je razlika. Ne? In tam imajo pa pač, so pa isto navajeni na azijski tip obraza in pač potem bojo nas gledali, sam tako, vsi izgledamo kot Američani. Veš, kolikrat so dole, si iz Amerike, ne, Slovenije sem, kje pa je to, a imate tam tudi čevlje obute noter v bajti, jaz tako. Veš, isto je, isto so stereotipi, isto so stvari, ki pa, če veš, jih niso navajeni pri nas potem. Kaj pa ta fora, to pa tudi nekaj, zdaj popravme, če se motim, ampak mislim, da se ne, da so rekli ljudje iz tujine, ki ne poznajo recimo slovenščine, da če Slovenc ful hiter govori, da se čuje kot japonščina. To pa nas frkaze. Je to res? Ti je rekel kdo to? Da bi se recimo ful hiter pogovarjala slovensko s prijateljico, da bi kdo pomislil, da govoriš japonsko. Veš zakaj? Ker mislim, da in slovenščina in japonščina, če govoriš ful hiter, zveni kot da strelaš z brzico. No evo. Ampak veš kaj pa velika fonetična razlika, mislim, kako bi rekel, fonetična. Japonski jezik je tak jezen, ni? Ne, niti ne. Verjetno sam pač, ne vem, če gledaš preveč tistih animejev, ko se sam tako vsi tepejo. Ne, to ne gledam, pa filme sem pa gledal par japonskih. Ja, in verjetno tiste kakšne samuraje, ko se tepejo, ne? Pa kako bi rekel, agresivni jezik. Tako govorijo. Zato, ker gledaš samurajske videe, ko se folk tepe. Ja. Pa tudi, ko so romantični, ko prime žensko, da bi jo poljubil, ne reče, ampak tako, bi rekel, odrezamo, ne? To se mi lažeš v obraz, ampak drugače, če gledaš pa kakšno drugo zvrst, neko romantično dramo, potem je pa, ne vem, ena pupika mala, pa je sem tak, konnichiwa. To je pa res. Ja, to je otroček. Sem pa, ko zraste, pa začne, bo rekel, začne pa odrezavo. A ne? Nimaš tega občutka? Ne ve, mislim, povej. A govorijo poti, pa nežno. A si se že kdaj pogovarjal dejansko z Japoncev? Ja, samo v angleščini. Mislim, če bi govoril pozni, ga ne bi razumel. Pač ljudje morajo sam nehati. Sam znani pa so potem, da ta jezik. Tako recimo italijanščina, francoščina, romantika, to. A ti veš, da tako japonščina kot jezik ima sama po sebi ritem, pa je tako zelo speven jezik. Res? Ful zabavno je pesmi pisati v japonščini. Jaz sem japonščino šla študirati, zato ker sem se zaljubljala v jezik. Pa koliko si rabila časa, da si se... Ti zdaj kaj tekoče govoriš japonsko? Tako slovensko? Ne zdaj tako slovensko. Ampak zelo dobro. Ja, pač nimam problema s komunikacijo. 3 leta sem se učila, preden sem šla tja in potem sem bila 1 leto tam. In zdaj, rečemo, v 3 letih sem se naučila, tako je šlo takle gor, in potem, ko sem prišla tja, oziroma najprej se mi zdi, da je bil tisto eno obdobje, a veš, ko ne veš, kaj bi, pa tako, ne vem, če znam dovolj, ne vem,
upam, da ne zvenim tako kot neka knjiga, ko se pogovarjam z Japoncem, upam, da zvenim naravno, ne vem, kako se vključiti v pogovor, to, kar sem že prej pač v bistvu načela. In potem, ko se pa naenkrat sprostiš, pa kar naenkrat se zaveš, jaz kar govorim po japonsko vsak dan z Japonci, pa je čisto normalno. Tako kar naenkrat mi je ratal, kot da sem v Ljubljani. Pa še skoraj native speaker. Kot da sem v Ljubljani, sem da pač v japonščini. Čuj pa, recimo, da bi se zdaj ti z mano pogovarjala japonsko, ne? Bi govorila tako lahko lepo, da ne bi tako, imam jaz v glavi, da ne bi streljala. Kekko, Hatsuon mo, kekko ii to omou desu kedo. Kaj si rekla zdaj? Kekko, watashi no Hatsuon mo ii to omou desu kedo, sou iwarete masu kedo, ichio ganbatte masu. Pa si lepo zdaj govorila, nisi streljala. Kaj si mi pa rekla? Kaj si mi rekla? Da približno imam kar v redu izgovorjavo, pač, da so mi tako rekli in da pač se trudim, da je moja izgovorjava. No pa dej za naše japonske prijatelje, ki naj jo gledajo, reči nekaj v meni lepega po japonsko. Brez, da jaz vem, kaj si dejansko rekla. Istoku-san wa desu ne, mečakuča kakkoi desu. Kaj si rekla? Da si ful cool. Razumel sem vsega, da sem poslednji slovenski samuraj, kaj sem razumela. Čuje, ampak takle ne, recimo, poznam pa ljudi, ki so se šli učiti, recimo japonščino, ampak so rekli, da je zelo težek jezik to. Po drugi strani pa mnogi pravijo, da je slovenščina zelo težka, ker ima dvojino, ker ima sklone, gor do levo, desno, ne, da slovenščina ni glih na lestvici lahkih jezikov, ne, ampak japonščina mogoče je res to tako eksotični jezik, nekaj le čujemo angleščino, pa čuješ vse posod, ne, in imaš kar v glavi, da jo znaš, že ko se rodiš, ne. Japonščina pa greš ti zgledat, se pa čisto drugače čuje, ne. To so, se pravi, jezik, ki nobena stvar niti ni približno podobna našemu, ne. Čist neki izrazi, ko pojma nimaš kaj, če se jih ne greš res učiti, ne. Ampak me fascinira, da ti dejansko očitno, kot kaže, ne, res to govoriš tako, da je bila skoraj tam, ne. Zdaj, si imela smisel za jezik, ali se lahko vsak nauči? Verjetno si imela smisel. Jaz imam kar smisel za jezik sicer, ampak to, da se ne da japonščine naučiti, ker je tako drugačna, je samo... Mislim, da se ne da, ampak da je zelo težko, no. Ajde, bom razložila, zakaj je japonščina težka, pa zakaj je slovenščina težka, ker so različni razlogi v bistvu, ne. Ampak to je basically samo v glavi. Ti, če imaš v glavi tako, to je pretežko, to ne bo šlo, potem ne gre, ne? Ful teže gre naprej. V bistvu moraš priti samo tako sem jaz šla na faks. Naprimer, jaz sem se šla japonščino učiti, ker zakaj pa ne? Ker je pač nekaj, o čemer nič ne znam. Če nisi imela v glavi, da bo šla na japonsko? Ne, nič. Sam zbrala si jezik, ki se ti je dopadel. Jaz nisem znala črke v japonščini. Pa ti je tak simpatični jezik, da si ga šla zbrati? Exactly. Ok. Ne, ampak ful je, da japonščina, japonska gramatika je ful v žabe. Ful je v izi, res. Ampak je pa res, da je drugačna od slovenske, angleške. Pa tu črke so drugačne, ne? Ja, ampak črke so ta težji del. Ker Japonci imajo 3 različne abecede. 2 svoje. Ne? 2 imajo svoje, potem imajo pa še kitajske pismenke. Kitajščina ima samo svoje pismenke, ampak so spet drugačne od japonskih, ker Japonci so v bistvu nekako prevzeli pismenke od Kitajcev in ohranjajo tradicionalne pismenke. Kitajci so pa potem pozneje v zgodovini bili tako, mi bomo to malo poenostavili. Pa žitek v osnovi, pač ko gre to iz Kitajske prek Koreje še, pa v japonsko, do japonske, dobiš, a lahko končam stavek? Hvala. Dobiš v bistvu na japonskem čist nek drug pomen mogoče. Se kaka pismenka uporablja malo drugače v japonščini ali pa kitajščini. Pa imaš določene pismenke, ko so jih celo Japonci sami izumili, še zraven, naprimer. Tako da ni taka fora, kot naprimer znaš slovensko, znaš hrvaško, bolj kot ne. Recimo, čist neka druga fora. Recimo, ampak slovnica je pa res samo drugačna, ni pa težka. Nimajo nobenega števila, naprimer, pri samostalnikih ali pa pri glagolih ali pa kjerkoli. Nimajo v bistvu niti spreganje glagolov, je zelo easy, zaradi tega, ker imajo bolj kot ne samo sedanjik, oziroma ne, preteklik pa ne preteklik, se pravi sedanjik pa prihodnik je pri njih isto. In potem imaš pa sam še formalno verzijo vseh teh glagolov. To je pa tudi spet fora, ker japonščina
se v bistvu bi lahko delila na dva jezika. Ja. Neformalno pa formalno japonščino. Ker včasih moraš celo druge samostalnike uporabljati, pa vse in je pač res čist cela nova. Ker se pravi, hočem malo besedo skočiti, ker imam tudi meni po glavi, me nos stvari boli, se pravi, ampak ne hočem reči, tako te poslušam, vidim, da ful s takim žarom govoriš o tej japonski in očitno ti je to res usojena. Ne? Ta država ti je usojena. In jaz, ne da se bojim, da te ne bo nazaj, ne? Imam občutek, da boš res tam našla neko srečo, svoj prostor pod soncem, pa da po mojem boš res v Slovenijo hodila samo še na dopust. Ja, ne vem, tak je zaenkrat plan. Ja, bomo pa videli, kako bo v prihodnje. Kaj pa misliš, kak je pa po tvoje razlika, se pravi, da si na obisku na Japonskem, ali da greš živeti tam forever? Misliš, da je ful razlika to v miselnosti tvoji, kaj bi mogla preklopiti, da zdaj pa ne boš tukaj sam en čas, ampak greš prav živeti in boš postala njihova, ne? Ali je enako? Te bi sprejeli oni, da si zdaj forever tam? A primerjamo zdaj mojo izkušnjo, ko sem bila tam za 1 leto, pa mojo izkušnjo, v tvoji glavi, v tvoji glavi, ali primerjamo izkušnjo turista. Če imaš drugačen sistem v glavi razmišljanja, da si šla samo malo, da zdaj pa greš forever, bo zdaj drugače se obnašala, ali greš pa spontano, tako greš. Ne, meni je isto. Ti je isto. Itak sem se že prej pač trudila, mislim, itak se že skozi trudim govoriti čim bolje japonsko, ker mi je to v bistvu cilj, ne? Pa tudi v bistvu, da se obnašam na ta način, da nobenega, tudi isto v Sloveniji, pač se ne vem, zakaj bi se v kateremkoli primeru obnašala, da bi nekoga užalila. Mislim to, recimo, če greš za kratek čas, ne rabiš razmišljati, s čim boš služila denar, kaj si boš ustvarila, kje boš dobila stanovanje, kje boš, ne vem, se naselila, ker tako veš, da greš. Zdaj pa, če greš forever, boš pa mogoče malo razmišljati o prihodnosti, zdaj pa rabim to, da mi jaz lahko dejansko res tam ostala 5 let, ne da bom prišel čez pol leta nazaj in od denarja zmanjkalo. V tem smislu sem mislil, kako si zastaviš cilj, da greš iz svoje države v drugo državo z idejo, da boš tam ostala dolg časa. To si kje razmišljala? Ne, tudi to je isto. Jaz se tam v bistvu v nobenem primeru kar ne greš. A ti misliš, da sem jaz kar šla zadnji? Ne vem, povej. Veš, kako se je težko prijaviti za štipendijo iz japonske vlade? Direkt sem jaz štipendijo dobivala, naprimer. Veš, kako je težko priti do tega? Ti moraš v bistvu poslati tako, kaj je že, CT scan svojih pljuč. Zaradi tega, da se sploh lahko prijaviš na zadevo. To je mogoče kakšna posledica korone bila, v bistvu ne vem, kako je prej izgledala tista prijavnica. Ampak pač na tisto prijavnico, preden ti dajo štipendijo, ne? V bistvu jaz sem mogla izpolniti, kaj je moj načrt, kaj bom jaz delala na Japonskem v tem enem letu. Si mogla povedati vse to naprej? Ja, kaj bom jaz tam delala, kaj je moj cilj, kaj je moja tema raziskovanja. Tam sem mogla napisati zaključno raziskovalno nalogo v japonščini, ker mislim, da tako je 30 strani tiste japonščine potem tam pisala, pa hkrati sem delala še diplomo, zaradi tega, ker pol takoj, ko sem prišla v Slovenijo, sem pa še diplomirala. Potem 2 videospota sem posnela ta cajt, sem bila tam. Lahko bi me na katerikoli točki vmes samo tako vrgli ven iz šole, ker sem preveč manjkala in potem pač sam rekli, ajde, čao, pa bi mogla vračati vso štipendijo, pa vse to so resne stvari. To ni bilo tako, a zdaj sem pa šla za 1 leto, pač ker... Ja. Mislim, si pa si načrtovala 1 let, nisi šla iz tedna v teden, si šla, gre pa za 1 let. Tako si šla. Ja. Jaz mislim, kar tako malo šla, pa si pa pač ostala. Ne. Da si splanirala to v nulo. Jaz sem hodila na faks tam. Jaz sem bila na študentski izmenjavi. Jaz sem pač direkt šla najprej pač, ok, v redu, štipendija, zato da imam vsak mesec za preživetje. Potem, itak so mi potem zraven še zrihtali, ker vsem tujim študentem zrihtajo, da so v internacionalnem študentskem domu in potem tam je tudi ful zabavno, sem imela cimro iz Vietnama, cimro iz Šrilanke, cimro iz Afrike, cimro iz Kitajske. Ena je bila celo Japonka, ker lahko se Japonci tudi iz iste šole prijavijo, da bi živeli v internacionalnem domu, da bi radi pač malo spoznali, kjeri tujci, ki hodijo na našo šolo, pa se malo podružili. In pa smo v bistvu kuhali tako, pač vsak iz svoje države hrano, a veš, ne, pa smo imeli pol, ok, imamo zdaj to gostijo in potem, probam tisle, ki je moja cimra iz Šrilanke naredila in je tako spicy, da tako moram biti takoj na WC. Ne, ampak res, ona je naredila tako dobro hrano, ona je naredila eno jed, ki se je rekel devil's chicken, se pravi,
Ja, tisti je res žgal. Okay. Ampak ja, no, zdaj sem, vidiš, jaz imam tudi tukaj zapovedati, da grem kar pač na tangento od tangente. Povem, da si ampak pač res pač ne moreš iti, mislim, eno bi šlo, če bi šla tako, gremo backpackat, veš ne. Ampak jaz sem šla na faks tja. Črtno, Ja, in jaz, če bi prišla recimo nazaj, pa da ne bi imela dovolj tam predmetov narejenih, potem ne bi mogla tle imeti kreditnih točk tudi priznanih na faksu, naprimer, potem ne bi mogla diplomirati, ali bi mogla še 1 let si to podaljšati, vse je to treba ful razmišljati. Tako da meni res ni razlika med prej pa zdaj, ker sem vsakič šla z načrtom. Ti, kaj pa državljanstvo japonskega? Čez čas rabiš ali ti dovolijo, da si nedogled tujec? Recimo v Ameriki, vem, ta green card zna biti kar zajebana zgodba. Po nekem času neka turistična viza in imaš pa probleme, kak je pa tu? Lahko ti 10 let ostaneš gor na obisku. Ja, pač jaz lahko si samo podaljšujem delovno vizo, ampak če pa v bistvu dejansko ti rata dobiti japonsko državljanstvo, ne, to pa ne. Glih zato, ker če ti rata dobiti, potem se moraš svojemu odpovedati. A potem slovenski ne moraš vrniti? Ja. Moraš imeti dvojnega državljanstva? Ne moreš. Japonci tega ne dovolijo. Poglej ti to. Ja, in pač jaz res ne bi rada bila Japonka, razen če mi dovolijo biti oboje. Če mi dovolijo biti Slovenka in Japonka z veseljem. Slovenska Japonka ali japonska Slovenka? Ker to je razlika, veš? Ne, ni. Ni? Kaj bi bila? Japonska Slovenka, slovenska Japonka? Mislim, da je japonska Slovenka, ker sem Slovenka še vsem. Ok. Ja, no kaj povedi? Ja, še hodila kaj? Ne, bolj kot ne. Ok. No, zdaj pa, če to japonsko, ne, pustima kanček ob strani, ker tako se neko veseli, me zdaj vidim, da si v varnih rokah, ker najprej me je skrbelo. Ja, vem, vse skrbi. Tvoji mami nisem verjel Zelo lahko vsem rečejo, da sam ne grejo ta video gledati. Ja, da bo videli, koliko si v bistvu navdušena in da boš v varnih rokah. Ampak zanima me to, preko sem omenil to Romunijo, ko si bila na tem X-Factorju, tam si šla tekmovati, če se ne motim, in potem si šla spet v Romunijo, zakaj pa recimo tam nisi ostala? Kaj te je pa tam zmotilo? Si imela namen, si sam šla zaradi glasbe nastopati, ali si imela namen v Romuniji živeti? Samo nastopati si šla. Jaz nisem nikoli prvič znala romunsko, da bi se s kom povezala. Imela sem eno frendico, par frendic v bistvu iz X-Factorja, ampak sam tako, a veš tisti, ful smo se povezali v backstageu, pa sam tako, to je bilo to. In jaz sem vsakič šla tja samo zaradi tega, ker pač sem prišla naprej v X-Factorju in sem pač šla še enkrat nastopati. Pa do kje si šla? Kaj si šla? Do polfinala? Do finala? Top 40 je bilo. 2-krat sem bila tam na X-Factorju. Kaj ti je pa zmanjkalo, da nisi šla čisto do vrha? No, verjetno zato, ker sem Slovenka. A veš, če greš pa zmagaš, pa ti morajo dati denar. Pa si imela v glavi, da bi si zaslužila več po tem, kar so druge pokazale? Ne, jaz sem šla tja, posluš. Jaz sem šla tja, ker zakaj pa ne? Ker jaz grem, kamorkoli jaz grem, verjemi, da razlog je, zakaj pa ne. Pa ki si Romunijo našla od vseh možnih X-Factorjev, jaz sem bila, oh my god, tega pogovora pa že tukaj časa nisem imela, da sem kar manj dostavil. Zelo v redu. Ampak kaj sem že mislila? Jaz sem šla 3-krat v Romunijo. Enkrat sem šla na en festival, ki sploh ni bil ne X-Factor, ne nič, pač en festival, neki. Festival vampirjev? Ne, jaz sem ful, pač pevski festival je bil, ampak jaz sem pač tam tekmovala in to je bilo to. Jaz sem ful hodila po celi bivši Jugi, pa take fore, pa sem pač po teh festivalih nekako pela, pa se zabavala, pa se spoznavala z ljudmi, trala hopsasa, z mami sva v bistvu bolj kot ne ponovadi, smo šle celo z avtom kamorkoli, smo imeli celodnevne tete road tripe. Nice. Tako da ja, in tam je bila ena žena, ki je bila sam tako, mi smo te tako zbrali, da bi šla ti na naš X-Factor. Verjetno so me zbrali kot, ena Slovenka, wow, a veš, ne? In so bili tako, lahko preskočiš tist, kaj že, ta začetni intervju, ta začetno audicijo, ko je izven TV-ja, lahko priješ kar direkt na TV. Jaz tako, ok. Kako je bila stara takrat? In smo šli 18, 17, ne, prvič sem bila 17, pa sem imela pa rojsten dan vmes, pa sem pa še enkrat šla, pa so me pa ven vrgli. Zdaj si pa koliko? 24. Ok. Ja. Kaj sem že mislila? No in smo šli dol, to je šel pa moj ati zraven, ne. In moj ati pozabil obrit, ni dal ta boljše majice gor, ne. In je bil sem tako, ok, dobro, se bo sam moja hčera na TV-ju. Vsi pa vsi na TV, ne? Ja, ker je X-Factor in snimajo zadnji, Ja, in pride tip.
pride tip s tem mikrofončkom, a veš, ne? Pa začne mojega fotra sam tak nekaj mu po romunsk reče, pa mu hoče dati gor to in moj fotar kar začne bežati pred tipom, veš, pa ne, pa tam le imaš njo, lej, ona ima mikrofon, ne, pa ne, stari, a veš, ne? To je bila taka fora. Ja, in potem na TV-ju so ga vprašali, so bili sam tako, and you are her father? In moj ati sam tako, father, yes. Nekaj to vem, to sem prebral, to je tem X-Factorju, namreč, ker moraš pa nekaj vedeti, ne? Ni veliko Slovencev, ki so šli v tuje X-Factor, recimo tale Maja, naša pevka, ki je šla na nemški X-Factor, pa mislim, da je ena mlada, ki tudi poznam, je tudi šla menda na nemškega, pa na hrvaškem, seveda par ljudi. To ni taka, bom rekel, čist enostavna stvar, da bi lahko vsak, ko malo zna pet, pa bi šel v tujino. Ne, to ni zgodba za to je velika stvar, veš, tebi se mogoče zdi, ker si bila ti tam, ampak to ni, če bi jih na prste, mogoče ene roke, dveh rok bi jih mogoče naštela lahko, kjer so šli dejansko v tuje X-Faktorje, ne vem, ali je to težji, ali je pač problem, ker je to treba v tujino iti, ne vem, ampak jaz sem res čisto na ključju prišla v bistvu do te priložnosti in meni je bilo res v bistvu sam tako, kaj se zdaj dogaja, ni bil niti del nekega plana, niti nisem pola, veš, da bi ful zdaj to neki jaz sem bila sam tako, okej, še ena izkušnja, veš, ne, nikoli recimo... Pa slovenskega si šla? Ne. To pa nisi šla? Ne, jaz sem bila ful fanica Aline Kuduzović, ko sem bila majhna. Sem bila tako, Lina, jaz bom točila na Slovenija, ima talent. Ona je zmagala, in je bila, Maja Kevc je bila pa druga, ne? Tako, in jaz sem bila, in tudi pač Maja Kevc. In jaz sem bila takrat v publiki, jaz sem bila kaj 10 let stara, mislim, da Lina pa 7. In jaz sem bila sam tako, Lina, in sem imela tako na A4 listu papirja, tako sprintano od Line sliko, veš, in sem bila tako, jaz grem na Slovenija ima talent. In moja mama je bila tako, ne. In jaz sem bila tako, okej. Da si imela željo? Ja, imela sem željo, ko sem bila ful majhna. In potem pozneje, ko sem bila pa že tako dovolj stara, da bi mi mama tudi dovolila iti, sem bila pa tako, ne vem, mene tako bolj hitro, ker stvari tako malo minejo in sem tak, pa še, veš, tisto, ko ti ljudje rečejo, ja, pač, če hiter zasloviš, tudi hiter dol padeš. To sem hotel reči, jaz veš kaj, fora je tukaj, ker je to Slovenija, recimo, jaz sem takrat se spomnim, jaz sem to gledal, tudi veliko pisal o tem, ko je Lina takrat zmagala, ne, zdaj, koliko je to preverjena informacija, koliko ne vem točno, ampak vem, da takrat se je govorilo, da je imela možnost podpisati eno zelo močno pogodbo za zelo močno založbo, ampak so bili starši, kakor vem, proti, ker so vedeli, kaj bi to prineslo za sabo. Ampak jaz sem si mislila, ni škoda, da je ona zdaj tam zmagala, zapela ta Power of Love, takrat, če se ne motim, razumeš, res rastor totalni, ker v Ameriki bi z njo naredili zgodbo, bi z njo naredili zgodbo, ki bi trajala, ne vem, 10 let, pa bi mogoče res na mamilih, pa na alkoholu pristala, ne. 7-letno otrok. Ampak, veš, take zgodbe so, samo če je šla na tak šov, ne, zakaj so jo potem starši, recimo, potegnili nazaj, pa nič rekli, zdaj pa gremo do konca, tukaj smo, naredimo zgodbo, Ker je šla zaradi izkušnje, po mojem. Isto, ko sem šla jaz. Ja, sam, če so pa odrezali, pa ni dejansko se to nadaljevalo. To mi je takrat bila misterij, ne, kaj se je takrat res zgodilo. Ni bilo mišljeno, po mojem, da se nadaljuje. Misliš? Sam, zakaj bi pol šla? Zato pač vsaka majhna punčka je sam tako, jaz bi bila tam na odru, pa pač malo pela. 7-letni otrok ne razmišlja o tem, kako bo imel za pevsko otrok, kariero. Vem, da ne, ampak starši, ne, recimo, če so jo dovolili. In zakaj bi starši se odločili, kaj bo otrok delal svojo kariero pri 7 letih? Sam, če so ga pa dali na ta šov. Ja, to je zdaj tudi pač od vsakega starša odvisno. To sem recimo v Ameriki, ne, vem, tako sem rekel, mala punčka, pa Jackson 5, ko so začeli pri 5 letih, Michael Jackson, pa so pa naredili zgodbo, ne. To mislim, ne. In je bilo škoda, ne, ker ona je talent orjaški, ne, povem, da je šla, v Nemčijo je šla, ne, na X-Factor, a kam je šla, ne, ampak kaj je zdaj z njo, ne, poje še? Ja, ne vem zdaj, kaj je trenutno z njo, ker jaz ne spremljam zdaj vsakega tako levo, desno, gore, dole, pa ful nisem tako ali kaj bi se rekla, ampak jaz sam rečem, 100 ljudi, 100 čudi, pa vsakemu tisto, kar ga veseli. Mogoče pa res, ne. Preprosto, zakaj bi mogli biti škoda, ker nekdo nečesa ne dela? Mislim, škoda, ker se nekaj ne zgodi. A veš, ne, ona lahko še vseeno zdaj, a razumeš, tudi naprimer Maja Kevc je šla v tujino, ne? Ja, pa je prišla nazaj. In je prišla nazaj in je bila sam tako, zdaj bom pa jaz to v Sloveniji naredila bam, a razumeš? In že takrat, po mojem, od Slovenija ima talent, ko so vsi pač zvedeli za njo, je pač imela že nek fanbase in ona ga lahko še vseeno tudi leta pozneje, potem ko je pač šla v tujino, lahko še vseeno tudi v Sloveniji fanbase gradi. Nikoli ni zdaj
pozno. Veš kaj fora? Nikoli ni, lahko je edin prehitro. Lahko je edin prehitro. Veš kaj, jaz imam tu mogoče malo drugače razmišljanje kot ti, ne? V smislu, jaz pač... Moje razmišljanje je zelo neutralno. Se pravi. Jaz sem sam tako, vsi naj delajo, kar jim paše ste. Se pravi, če ti narediš neko zgodbo svojo, ne? Zagotovo me ne bo noben prepričal, da ne vem, Maja Kejoči si je že omenila, ne, da ni imela v glavi, da bo ona zdaj zvezda, da bo rastura, da bo izdala najbolj prodajan album leta, da bo imela polne koncerte, zato je tudi šla na ta šov, se je bila že odrasla punca. Ja. Ne. A recimo to ni ratalo, ne, ker je imela za Slovenijo, ni imela harmonike, ni imela trala, hopsasa, kar je tudi problem, da si predobra, na to še pridemo v zadnjem delu, ne, to je dejstvo, ne, zakaj ona šla v tujino, ja, veš, šla v tujino, je bilo fajn, ne govoriti, šla si zato, ker si videla, da tukaj ni mesta za tebe, ki si predobra, to je problem. Ampak to ti noben ne bo iskreno rekel, ampak jaz ti vem, da je to res. Ne? Vsak je želel tu narediti zgodbo, sam je ni mogel, ker Slovenija je specifika. Ne? Ali je rock, se pravi stari rockerski bendi, ali pa narodno zabavna muzika, brajde in podoben drek. Ne? To je res, to gre. In to je problem. Ne? In mogoče z tega vidika sem prvi razočaran, zakaj se niso teh zgodb naredili, pa kako pa drugače razmišljiš. Če se ti ne prodaš v narekovajih za neko muziko, ki veš, da bo šla, nimaš perspektive tu. In zato tudi mnogi grejo. Jaz mislim, da imaš, ker lahko furaš eno svojo zgodbo, če jo furaš dovolj vztrajno. Premali krog ljudi imaš. To je pa tudi res, zaradi tega, ker pač v Sloveniji je premalo ljudi že itak. In če imaš premalo ljudi, pa že itak več ljudi, ko jih zanima drugačna scena, kot tisto, kar ti delaš, potem pač sam plesi in zraven učiš kitaro. In to je to. Gledam tebe, ne, gledaj. Jaz te spremljam že dolgo časa, imela smo že takšne in drugačne sodelovanja, ne, v preteklosti, pa tudi na odru, ko te gledam na tem našem dobrodelnem koncertu za Antonija, kjer si bila tudi ti gostja, pa so o tebi ogromno govorili, ko je bilo konec, ti tega niti ne veš, ampak so ogromno govorili, kako je to ena mlada punca, gor skakala, norela, gor dol, kako je bilo to, ta tvoja energija, zdaj že legendarna, ponarodela slovenska energija, ko ti prideš gor, ko se ti utrga, poskačeš, ti nimaš unga Saferja, Billie Eilish, nekega trpljenja, razumeš, ti prideš gor, ti rastureš, te se utrga, ne? In pazi, in ti si zelo kvalitetna izvajalka, to moram mi dovedeti. Hvala. Ti imaš glas, ti si avtor, ti imaš tudi kilometrino že, čeprav si mlada, že dolgo let nastopaš. In ti bi morala, Špela, ti mogla biti med top 5 slovenskih pevk, pa ne po tem, da te kdo pozna, po koncertih, ti mogla biti polne stožice, in to, kaj ti znaš. To ti jaz govorim. In tukaj imamo mi problem, ne? Da živiš v Sloveniji, ki to vidi, ja pa sej fajn, sej lušno, sam pizda, mi bi harmoniko, mi bi nek žur, mi bi neki, da imamo pivo, pa hrenovke, pa klobase. To je slovenska fora. In če ti gledaš na YouTubeu, poglej, kjeri komadi imajo ful ogledov, ja, naravno zabavno. Yep. In ti kot izvajalka, to je pač narava trga. Ti kot pop izvajalka, recimo, če te probam okarakterizirati, ne? Si jezna, da je to tak, no? Ali si rekla, glej, pač tak je, kaj čem? Ste jezni ljudje, ki se to dogaja. To mi razloži. Nimaš v glavi, da si zaslužiš polne stožice, pizda. Nimaš tega v glavi. Jaz imam v glavi, da polne stožice bi bile super, ampak se jih ne rabim. No, ali pa vsaj polovico polne, no se ne rabi za čist polne, ne? Polovico polne, ne? Pač jaz imam res dokaj neutralno in dokaj isto mnenje o vseh teh zadevah, o katerih si zdaj govoril. Ja. Tak pač je in nekako si narediš okrog tega, da tebi paše. A razumeš? In če gremo zdaj nazaj, naprimer, k tem, te zgodbe. Zakaj niso speljali te zgodbe? Se ni, da niso speljali. Sam speljali so jo drugače, kot bi mogoče ti videl, da bi jo lahko speljali. Ampak lahko daš enemu drugemu za pogledat, jaz pa vidim, tole bi pa takle lahko speljali. Ti lahko daš, naprimer, če smo spet pri Maji Kevc, lahko daš Majo Kevc enim 5, 6, 10 menedžerjem, po mojem bo vsak neki druga naredil z njo. To je res. Vsi ljudje, vsak pa svojo vizijo, še sploh, ko smo v glasbi, ko smo v umetnosti. A veš, ti lahko daš mene 10 menedžerjem in jaz bom vsem povedala, da jaz hočem svojo vizijo, hvala. Pa verjetno bo tudi Maja Kevc vsem 10 povedala, jaz hočem svojo vizijo, hvala. Odvisno je spet od artista. Nekateri artisti so tako, v redu, jaz hočem imeti muziko v tej smeri, pa pač pustijo vajeti nekomu drugemu. Nekateri artisti smo pa sam tako, ne, jaz bom pa to naredila
takole. Jaz ne vem, jaz sicer ne poznam zdaj Maje tako osebno, da bi pač povedala, ampak meni se zdi ona ful taka, a veš tako ono, tole bom jaz zdajle takle imela. Zdaj pa jaz ti pa tole povem, mi bomo pa tole tak naredili, pa pol malo tako, ne vem, poslušaš, pa si sam tako, aha, to je tudi dobra ideja, ne vem, to je tudi, na primer, moj tak nek proces. Vedno je pač, nisem tako, da sem jaz diktator nad svojo glasbo, ampak preprosto pač vzamem druge ideje, ampak imam pa jaz vedno na koncu neko svojo vizijo, ki jo hočem izpeljati na tak način, kot je, in potem na koncu imam vedno zadnjo besedo pri tem, kako muzika zveni. Če smem še Hmaji, enkrat ti, če smo že omenila, ne? Zdaj ful o Maji razgleda. Ne, se prav. Ona je ful cool, ne, veš zakaj? A si bil na njenem koncertu? Ne, žal ne, ampak ej, tak je verjamem, nekaj moš nekaj vedeti. A veš, tist afriški inštrument, ko njen fanč špila. Ampak ta, vem ja, tale kaj je. Pa žena ful zna muvat. Kak je mu ime že, no? Se ga poznam, prej bil tiktoker, zdaj pa bolj glasbenik kot to, ampak pustma. Gledam, no hočem reči glede Maje, ne? Ona je prototip vrhunskega vokala, to moram vedeti. Tukaj pred njo v Sloveniji, jaz to rekel, kdaj da sem kaj takega čul, pa tudi seksi, lušna, gora dole sem, ampak gled, kaj je bila fora. Full package. Gled, kaj je bila fora, kaj sem jaz razmišljal, tako si rekel ti, cel paket, vse štima, ne? Ampak, če ste ga ti spomniš, da si bila premlada ali nekaj stara. Jaz sem bila 10. No, če govorimo o Sloveniji. Ona je v raznih oddajah, kamor je šla gostovati, je pela tuje hite. Nikoli niso povabili, ali pa v večini primerov niso povabili, da bi pela svoje komade. To je bil meni, to je bil meni šok. Sprav, tako talentirana pevka. Pa je šla sicer na Eurosong, tisti, ko je pač bil hit, je bil preboj, ampak a veš, jaz tako imam tako rada pojem. No, evo, enkrat sem ga na Japonskem zapela. No, evo, vidiš, ne? In pazi, in tako talentirana pevka, ki bi mogla polniti dvorane, ne. Dajmo je poklicati, da bo pela Tina Turner, da bo pela Ito James, da bo pela to, ne, se pravi. Ali znan obraz ima svoj glas, ker je pač folko interesantno. Tu smo v Sloveniji, ne. Ni jih zanimalo, kak je pa njen komad avtorski, kak je pa to, ne, to pa ne bomo, deraj Tina Turner, ne. In to me skrbi, zato še enkrat se na tebe vrnem, ne. Kako se je ena pevka, ki je kvalitetna, kot si ti imaš kvalitetno muziko, to ni zebancije, to ni tralala hopsasa, to moramo vedeti, Stela, to moramo vedeti, ne, razumeš? Zdaj bom pa za nalaž dala tralala hopsasa. No, pa koliko se ti recimo, še enkrat te vprašal to, koliko se ti sprijazniš s tem, no, da tvoja muzika ne bo napolnila dvoran, kot jo bo recimo neka narodno zabavna, ki vemo vsi, da je čisti shit. Kako se sprijazniš s tem dejstvom? Jaz se recimo ne bi, jaz bi znorel. Jaz kot pevc, pa da vem, da sem jaz dober, da sem res dober, da imam glas pizda kot Freddie Mercury, da imam komade kot Michael Jackson, a pride jih 5, ker nijem harmonike, bez nas pobijem pizda, pa kaj ste nori ali kaj, hvala Bogu, da ne znam 5, ne? Hvala Bogu, da ne znam 5, ampak hočem reči, kako se ti sprijazniš s tem, da je to narobe svet? Ki imaš tu? To je narobe svet, pizda. Ki imaš tu energije za tako negativno razmišljanje? To je narobe svet, to mi razloži, pizda. Ne, jaz nimam te energije, da bi se sekirala glede tega. No, to je v redu. Jaz sem ful srečna, Kako to kdorkoli prije na moj koncert. Ja. Lahko jaz sem tako pač v enem kafiču, pa me mogoče posluša ena miza tamle. Jaz bom pela zase. Jaz pojem zase. Jaz delam muziko zase. Jaz pišem zase. Jaz sem postala v bistvu avtorica, ker sem bila majhna, jaz ful nisem znala z besedami. A mi verjameš zdajle? Verjetno ne, ker ful rada govorim. Pa tudi, ko sem bila majhna. Si zdaj nadoknadila. Sem ful rada govorila. Ampak včasih preprosto nisem znala izraziti, ne vem, sem imela neko situacijo ali pa nekaj sem hotela dopovedati enemu človeku, enemu prijatelju, ne vem, onemu tipčku, ko mi je bil všeč v osnovni, pa jaz vem, ampak nisem mogla, pa sem se pač sam tako zaprla malo sama v sebe, pa sem tako začela nekaj pisati. In sem pač, ne vem, našla kakšne take fajne rime ali pa, oh my god, tole sem pa zdaj tak fajn napisala, povedala, potem, ne vem, en teden po tistem, ko se mi je to zgodilo, kar je v bistvu inspiriralo to pesem. In jaz v bistvu res, to je moj način, to je podaljšek mene. In če bojo to ljudje poslušali ali pa ne, je meni v bistvu čist sekundarna zadeva. Ampak kaj pa, če bi ful vložila v projekt, tudi denarja, časa, vsega, pa ljudje obrnejo hrbet. Reče, dajmo raje tule en špila harmoniko, gremo raje tja. Rečeš, pa čakaj, halo, ljudje, pa kaj ste gluhi, ti nimaš tega v glavi. Ja, pa nisem jaz, Meni si bil trgal. Sam zato, ker jaz delam muziko, pa ker se meni zdi, da je muzika dobra, ne pomeni, da pač si zdaj kar naenkrat zaslužim, da bojo vsi to gledali. No, ne vsi, ampak ja. Ne pomeni, da je samoumevno, da bojo zdaj to vsi gledali. A veš?
pač to preprosto ne sme biti cilj. To ti je cilj, če si res narejen za to, da pač bi bil v tem biznisu kot ok, jaz bom pač to ful, a veš, tako promocija, pa vem natančno, kako narediti to zgodbo, tralala hopsasa. In ful ljudi je, ki so res narejeni za ta del te industrije. Jaz sem narejena za ustvarjalni del industrije. Jaz pač, meni res mal preveč dol visi za te stvari, da bi bila res tako ok, jaz bom pa zdaj ful orenk pevka. Ker pa bi mogla ful bolj, a veš, tako, kaj pa jaz vem. Pa ne pravim, da jaz zdaj ne bom pevka, pa da ne bom več glasbe delala. Jaz bom samo v bistvu obrnila zadevo in jo začela delati na svoj način. Se pravi, jaz bom to, kar je meni všeč, to, kar se meni po glavi podi, pač nekako spletla v eno zgodbo, trajalo bo verjetno veliko dlje časa, ampak jaz bom prišla v bistvu do svojega cilja po svoji poti. In bom pogruntala, ne vem, meni ustreza, da bom še vseeno, a veš, tako avtentična sama sebi, pa da ne bom, a veš, tako zdaj bom pa naredila to, pa to, zaradi tega, da bom imela več ogledov, ampak kako bom jaz res svojo muziko prodala, a veš. In na tej točki, ko sem zdaj samo, pač, zdaj sem čist, pač, ok, veliko ljudi bo rekli, ne, nisi na začetni točki, Špela, kaj govoriš, ampak jaz sem za svoje pojme na začetni točki. Jaz sem zdaj dobila šiht. Kaj bom zdaj dobila s šihtom? Ja, denar. Zdaj si na točki preloma. Jaz s šihtom bom dobila denar. Kaj lahko z denarjem delam? Lahko investiram zdaj v svojo kariero. Ker ne morem, a razumeš, samo do konca lajfa tako mal, pa mal to, pa mal tist, pa tole mi je zabavno, pa moja mami bo plačvala, pa tralala hopsasa. To sem lahko delala pred 19. Ja, zdaj si že v letih. Zdaj si 24. Ja, zdaj si v letih. Zdaj gre zres. To je res. To je res. Tako da ja, ampak mislim, da če se bom ful sekirala vsakič, ko pač ne bom dobila rezultata, ki sem si ga zamislila, zaradi tega, ker narobe svet, ker ni klientele ta prave, ker vsi bi harmoniko karkoli že, potem bom samo obupala in bom šla nekam drugam. Dokler pa jaz to delam za svojo dušo in dam to pač na drugo mesto, to je še vseeno zdaj prioriteta, a veš, ne? Ampak ni ta prva, ta najvišja prioriteta. Mogoče pa to vredo, ja. To je čisto okej. Pač samo malo počasneje priješ gor. Hvala Bogu, da ne znam pet. Zdaj mi še pa to povej, mogoče Špela, kaj sem razmišljal o tebi, ne? Ti, ko si tak energičen človek, pa skozi imaš energijo, pa nikoli se ne ustaviš, pa gor, dol, levo, desno, ne? Prije pa kdaj do tega, ko pa si vendarle utrujena, pa ko se moraš napolniti. Mogoče zdaj, ko si še mlada, ne vem, ampak koliko dolgo pa rabiš, da se pol nafilaš. Ti si 24 ur na dan, si ti v pogonu, ne? Ne. Ampak to enkrat moraš, ali ne? Ali sam, ko nastopaš, ali kak? Ti si skozi. Zdaj pač v bistvu, kako zdaj veš, da sem jaz skozi? Zato, ker me vidiš le na intervjuju, pa tam gor na... Ne, pač, pa tudi ko govoriš, tako recimo mene, ko folk gleda, tudi nima ogleda, da sem zdaj utrujen, pa sem, ne? Čas sem tak zjava, da bi umrl, ne? In hoče mi bolj vsi ne mir pustiti, ne? A pa se ti ne zdi smešno, ko te ljudje gledajo, pa te vidijo za tako 3 sekunde, pa so tak, ti si tak, pa tak. Ja, mislim 3 sekunde, ampak pač navajeni so, da sem pač skozi poln energije, ne? Ja, v javnosti. No, ampak kje dejansko ti kaj narediš, da se nafilaš, kaj narediš za ta svoj relax, no, to. Spim. Spiš, to vse, kar rabiš. Ja, in ko se zbudiš, si spet na fedrah, ne? Včasih lahko spim tudi po cel teden, pa mi ni dovolj. No, to sem hotel čuti. To, kar me je zaskrbelo za tebe, ne? Da pregoriš. Se pravi, si vzameš čas. Pregorim tudi, moj problem je, da jaz lahko pregorim, ampak še vseeno sem lahko tako čisto totalno, tako, a veš, čist na tleh, ampak še vseeno grem ven, pa sem tak, hej, kak ste kaj, oh my god, in zdaj imam koncert, in zdaj sem na tistem eventu, in pol so vsi tako, oh my god, Špela, kak si ti skozi polna energije, ne morem verjeti, jaz sem znotri, pa sem tako, jaz se umiram zdajle, a lahko grem domov, prosim. No, se recimo, jaz tu sem zelo po tebi podoben, tudi da recimo, ko mi živim, pa je prireditev, pa mikrofon, moraš pač odvoditi. No, in ko jaz tisti mikrofon primem... Če ni od tebe energije, pol ni od publike energije, in če ni od publike energije, pol ti še zniža energijo, in pol je sam še hujš. A veš, in se spomnim tudi, ko je včas po kakšna prireditev po 5 ur trajala,
Jaz sem bil že prvo minuto, da bi umrl, ne? Ja, Pa 5 ur sem odfuril, kot da mi nič ni, ne? Ampak pazi, ker je bilo teh ur konc. Priješ domov in lahko spiš kot 3 dni. Jaz mislim, da bom umrl. 3 dni. Jaz mislim, da bom umrl, ne? Ja. To je res, ne? Ampak vsi te gledajo in se sam tak, oh my god, kako izgleda to tebi full easy. Bravo. No, to vidim, smišljam, da si skozi, da ne rabiš več počitka pa to. Se je presenetila zdaj, ne? Dobre, pri tvojih letih sem rabil manj počitka kot zdaj, jaz sem že v letih, ne? Jaz sem star dvakrat več kot ti, ne? Koliko si 24? 24. Jaz sem bil letos 50. Ko si ti 50, me zanima, koliko se boš ti ljubi skakati gor bodro po to. Se bomo dobila čez 25 let, pa da vidimo, kje smo, ne? Ti, kaj pa recimo te klasične, klišejske zgodbe, kot so otroci, mož, varen in miren dom, to te tudi nimam v glavi, da si to ti, a se motim, a si želiš to, imaš to v glavi, da si bi ustvarila, ne vem, družino, dom z temle ognjiščem, da greš na morje. Nekako ognjišče, studio. No, studio, mislim, ampak imaš v glavi to pa ne 2-3 otroci, imaš to v glavi? Ja. Pa ti nisem v glavi, da imaš to, jaz mislim, da ne, da si bolj, da si ti ne da to, da si free, da si skozi free. Zakaj pa ne moram biti free? Ne vem. Ja, pa boš manj free, ne? Ja, in? No, to me zanima, imaš v planu to, da boš imela družino? Ja, sem najprej moram imeti tipa, stari. Ja, pa kaj ga iščeš? Ja. Mislim, povej. Kam zdaj v Sloveniji iskala tipa, pa se bom pa na Japonsko, pa sem pa na Japonsko posila. Kaj si boš planiraš tam, si družino naredi, Japonsko? Pa kak to planiraš, pa kak to, pa jaz vem, jaz vem, kdaj exactly bom spoznala svojega tipa zdaj, ali kaj? Jaz nisem Tinder, drugače, pa nisem te za Tinder, pa te zadeve, ne. Kaj pa na Facebooku iščeš kaj tega? Ne. So spontano je pri tebi, uživo. Ja, spontano, uživo, človek, ki ga razumem, človek, s katerim se štekam. Verjetno človek, ki sem ga spoznala nekje, ko sva delala eno stvar, ko je obema dvema ful všeč, a veš pa, da si lahko deliva to veselje. Ja. No, kdaj bi ratala pa živčna, pri katerih letih, da pa vsem tega ne bi bilo? Kdaj bi bila pa že malo ono, fuck, zdaj pa se mi že malo mudi? Ne, pač jaz imam to v glavi vse razdelano. Če pač ne bo tipa, potem bom pa sam pač enega otročka, a veš, kak se že reče, posvojila. Ja. Iz Afrike? No, vem. Kaj Alen Pavšar pa njegova Mateja, ko sta moja dobra prijatelja, sta iz Afrike zdaj imata 2 otročka, oba sta črnčka, fantek pa punčka, še enega imata v planu, to imela 3, po Angelina Jolie, pizdarja. To je zgleda, pač mislim, mnogi, ki se to grejo, vem, da ponavadi grejo v te temnopolte zgodbe, to mi je interesantno. Ok, mislim, pa če imaš plan, to narediti. Jaz nimam plana, jaz imam sam v glavi razdelano vse, kaj pa če bi to, kaj pa če bi on, ker jaz pač vem, da zgledam ful učil, ampak znam biti tudi ful anksiozna včasih, ne. In še posebej kdaj zvečer, ko bi lahko spala, ampak ne, se mi možgani ne ugasnejo, ne. In potem sam razmišljam o stvarih in preprosto najlažje mi je, da si naredim vsak, kaj pa če tako, kaj pa če najhujša možnost in potem pač najdem rešitev tudi za najhujšo možnost. Ne glede na to, ali zdaj razmišljam o svoji prihodnosti, ali zdaj razmišljam o neki stvari, ko se bo zgodila čez 2 dni, a veš tako, najhujšo možnost si predstavljam in sem sam tak, tudi tole se da takle pa takle narediti, pa tlele skvačkat, pa pride pol neki uredi ven. Ne, tu tako stane, ne. Ti, kdaj si pa zadnje jokala? Včeraj, ne, kdaj je bilo? Nekaj sem jokala takrat zanč, ko sem Star Wars gledala. Ne, mislim, da nisem pol. Vse sem pogledala. Pa si jokala pri vsakem noga? Ne, a veš, da nisem, ampak to je po mojem bilo zaradi tega, ker enkrat sem skoraj jokala, ko mu je mama umrla. Komu? Anakinu. Aha. Ja. Ampak jaz sem ful jokica, jaz se tako rada jokam. Ob filmih se jokaš? Ja, ob filmih, ob glasbi, a veš tako, jaz se ful rada jokam, ampak ne me narobe razumeti, večino časa se jokam, ker sem srečna, ali pa ker je nekaj tak lepo. Jaz se tudi jokam, tak, katarzično. No, pa kdaj si jokala, da se spomniš, da si pa jokala ful, v katerem filmu, v katerem prizoru, da pa nisi k sebi prišla? V katerem filmu. Čeprav moram samo povedati, ni odvisno samo od filma, ampak tudi od tega, kako se počutim takrat. Tako da to ni zdaj, ta film je najbolj čustven, ampak jaz sem bila slučajno takrat najbolj čustvena, pa tudi ta film je tak ful čustven. Ja, tudi to. Pa kjer je bil tak film? Sem se tako ful zjokala. Ko se zdaj ne bom spomnila iz glave. Čakaj. Nek Disney film sem zanč gledala, pa sem se ful jokala, pa se ne spomnim niti zakaj.
Sploh ne spomnim se tako neke zgodbe. Pa sploh ne spomnim se naslova. Oh my god! Ja, taka, tisti risen film, pač Disney klasika. Sam tako, a veš, sam spomnim se, kako sem se smerala, ne spomnim se pa, ko se je dogajalo. Pa gledaš, kaj rada gledaš, kakšne filme rada gledaš? Take bolj znanstveno fantastične, Disney, vse. Grozljivke tudi? Meni je najbolj pomembno, da so interakcije pa čustva med liki tako pristni. A veš, če sem sam tak, če pogledam enega, pa sem sam tak, oh my god, to je dejansko človek, a veš, tako no. Ali pa to je dejansko pač, jaz bi bila njegova ali pa njena frendica. Kaj pa japonski filmi, tega si kaj počekirala že? Itak, da. Dobre filme? Največ gledam v bistvu sicer pač tiste risane njihove, pač anime, ampak tudi kakšne filme sem že pogledala. Tudi filme večinoma... Godzilla, kako si mogla gledati, to je njihov narodni junak, Godzilla, ne? Nisem. Tudi filme sem bolj kot ne animirane gledala. Si se imela kje z Japonci v Godzilli? To se pa nisi, se nikoli imela. Zakaj? Zakaj pa se? Ko je cool. Če nisem gledala. Pošast je. Kako se pa naj menim, če nisem gledala? Ja, nekaj, če verjame, da je resničen lik, to me zanima, kaj ti pravijo o njej. Ne? To je njihov, to je tako pri nas, ne vem, mi imamo kako tako pošast, nimamo, ali pa ne vem, ampak to je filmski lik, ampak to je najbolj popularni, najbolj znan, najbolj legendaren filmski lik japonski, Godzilla. Pa so jo pol Američani tudi popravili pa to, ne? Si že kaj povedala o tem, da ste se menili, da ste šli jo iskati, loviti, ne vem, da ste jo videli, kdaj, neč od tega. Ok, Špela, mogoče čisto na koncu. Zdaj, ko bo ta intervju šel ven, boš ti že srečno na Japonskem. Boš pozabila, kaj na nas tu, ali se boš spomnila, boš nekaj pozdrave poslala. Ali nas boš odjebala, takoj, ko špoš tja. Ki smo tu? Ja, ne vem, sem pa Japonka, zdaj pa ko vas jebe Slovenci. Ja, ne vem, mislim, povej, ne? Ker vsako gre v drugo državo, pol pozabi na nas, na nas navadno rado. Kaj naj rečem, Špela ima vas rada? Ja, vse to, ne, da se ne boš javljala, kaj. Mislim, ta pa na teh državnih omrežjih boš kaj obveščala, kaj se dogaja, pa kje si pa to. Rada to delaš ali imaš rada bolj zasebnost? Zasebnost. Nisi glih najbolj na teh državnih, da bi bila na hard, ne? Pač jaz bi ful tako bolj začela objavljati, a veš, kakšno glasbo poslušam, pa potem več coverjev, pa tudi v bistvu, a veš, da naredim, naprimer, ne vem, na Instagramu cover lastne pesmi, pa jo spet v bistvu še enkrat začnem s tem promovirati, pa cover kakšnih pač artistov, ko smo frendi, pa je tudi to, a veš, fajn za promovirati, pa da si naredim v bistvu, da začnem res neko, tako sem prej govorila, neko svojo linijo furati, a veš. Ne zdaj, to je moj oseben life, tole sem jedla za večerjo, ampak pač Tega vem, da ne delaš. To sem čekiral, tu nisi v tem influencerskem svetu, nisi. Se boš. Znotraj moje glave, tako zelo tle, a veš, znotraj moje glave, kaj dogaja, kako se to kaj povezuje z mojo glasbo, a razumeš, kakšna so kaj moja sporočila. Ne vem, pač take zadeve, pa da bi začela to furati. Kaj pa, če bi v meni naredila komad, v čem bi šel ta komad? V čem bi šel ta komad? Da je bilo naslov preprosto isto. Ne vem, po mojem bi šla tale video še enkrat pogledati, pa bi vzela tako najbolj naključne stvari, ko si jih rekel, pa jih dala v besedilo noter. To bi bilo zabavno. Iz tega bi naredila komad. Ja. Ti, zdaj pa čist na konc, imaš pa možnost 3 vprašanja, da jih ti meni zastaviš in da obrnemo to vlogo, da vidim, kaj me bo zdaj ti vprašala 3 stvari, potem pa končava. Da sem se dal v to, kako bi rekel, zaprto pozo in čakam. Ne pričakovati preveč od mene. Hvala Bogu, da ne. Kje si kupil majico, ful je fajna? Dobil sem jo za rojstni dan in nimam pojma odkot. In ta E.T. majica, to je eden izmed... Vidiš, ne? Takle, bom prišla jaz nazaj v Slovenijo, veš, E.T. come home. Vidiš, ne? Teleportacija. No, in teh majic imam zdaj v bistvu kar neki, E.T., Gremlini, Michael Jackson, Freddie Mercury, ko so še neke grozljivke, filmske majice, in to sem dobil nekih 10-15 komadov, pravzaprav jaz sem dan od ene svoje oboževalke, by the way, in ne vem, kje je naročila, sem pa zelo vesel. Nice, the best. Drugo vprašanje? Drugo vprašanje. Ni tako lah, ne? Ne, ful ni lah. Jaz drugače ful spoštujem folk, ki zna narediti dobre intervjuje. Ker preprosto, ker ni tako sam, usedeš se dol, pa nekaj sprašuješ. Ker vsakič, ko človek pride, pa me vpraša,
in zakaj si stela? Sem sam tako, ok, v redu, takle bo to izgledal danes, a veš ne. Preprosto, to je tu pri meni si mogla reči, utihni, da prijem do besede. Ampak dobro, pustimo. Ne, ampak to je samo zato, ker je bilo tukaj zapovedati. Ne, se to sem drugače, ful nisem tako mislila, upam, da ni tako, da ni tako izpadlo. Bomo videli, ne, tako je rekla, je rekla. Ne, jaz sem sam, a veš tako, ko imam res eno misel, pa sem se tako, čakaj, tole bi sem še dokončala, ne. In potem, če ne rečem tako, jaz bi tole dokončala, potem ne pridem do tega, a veš, ne. In potem za nazaj se ne spomnim več in potem je pač šlo mim, ne. In se tako, škoda. Kaj sem že mislila? Drugo vprašanje. A točno, jaz tebe sprašujem, zdaj pa spet govorim, sorry, preveč govorim. No, ne. Ok, kjer je tvoj najljubši okus cedevite? Tale, limona. Bezek je tole. Veš, da to pa ne vem, če sem že probala. Bezek? Jaz imam ful rada rdečo pomarančo. Ta klasična. Ne, tiste je obična pomaranča. Rdeča pomaranča je rdeče barve. Tista klasična je oranžna. Na Hrvaškem, če rečeš bezek, nimajo pojma, zakaj se gre, rečejo bazga. Bazga, pa še piše gor, to je hrvaška cedevita, bazga limon. Bazga limon. Se pravi bezek pa limona, to imam najraje. Veš, kaj bi jaz ful lavanda cedevito. Ni rekla prej gospa, ko smo se pozanimala, kaj lavanda pomeni? Ne, to je levada. Oprosti. Lavanda je pa... Ne, lavanda je sivka. Tako? Lavanda je sivka. Po Hrvaš. Jaz sem se zajebal. Kaj pije? Oči boje lavande. Kaj pije Milan Grgović, ko pade, potem dolgo se ga napije? Ne vem. Vino, ko je podobno kot lavanda, pa ni lavanda. Kako se reče? Zdaj se mi najde, zdaj sem se smešal pred celo Slovenijo. Pa še pred japonsko pizdo. Kako tako iz vsakega vprašanja cedeviti ali pa neki narediva neko zadevo? No, tretje vprašanje. Tretje vprašanje. Kater je tvoj najljubši letni čas? Mislim še, kjer je moj najljubši letnik. Moj najljubši letni čas, kaj zdaj fora, ne? Poletje je sicer čudovito, ne? Sam je gre na kurac, ker je vroče. In to, ko gre nad 30, ko prije 35 stopinj, pa da to traje mesec, se meni meša. Meni vse, kaj je nad 25, mi je trpljenje. Mi ni cool, ne maram pa, da je premrzlo. Mi se pa spet zoprno, ne? Jaz bi imel letni čas, ko si lahko v srajčki pa reklico. In si skozi cool. Se pravi, to bi bila, pa veš, da je mogoče res jesen. Ali pa mogoče Tenerifi, skozi celo leto, ko je dosti toplo, ampak je suha vročina, pa greš recimo 500 metrov malo stran, je pa samo 10 stopinj še. Država, kjer je skozi 25, to iščem in tja bi sem pa verjetno preselil. Ker Japonska to ni, ne? Tam je tudi vroče. Ne, ful je vroče, pa ful je vlažno. Što pa ni fajn. In Japonci se ful ne potijo tak fejst. Jaz se pa ful potim. Jaz se tak potim. In potem je tam tako, a veš, imaš sam tisto eno vrsto deodoranta, pa še tisti je tako malo dražje poprečje, ker pač ne rabi, ker je tak fejst ali kva, ne vem. Ne, ker veš kaj, ti moraš vedeti nekaj, da jaz ne razumem ljudi, ki obožujejo poletje, ne. Ja, klima, morje, kaj pa če ni tisti hip klime, kaj pa če ni tisti hip morja in avto, preden klima začne delovati, tiste 3 minute usodne, ko ti umreš noter, ne, a pa ne, kot noč, ko sem psa sprehajal svojega puja, jaz sem crknil zraven, on cel na duši, jaz sem umrl zraven skoraj. In poletje ni za me, torej jesen. Ampak zdaj, ko si še spet to japonsko tvoje omenil, ne, moram te to vprašati, pa bomo res končali, da no predolgo. Češnjeve cvetove. Ne, bomo šla na drugo temo, glej, ampak to verjetno nisi v tem, ne, ampak vseeno, glej, Japonci, ne, kako se ga na to spoznaš, ne. Japonci so znani kot najbolj kinki narod, kar se spolnosti tiče na celem svetu. Bolj, ko je najbolj noro, ko je ziher z Japonske. To boš vedeti. Oni so porniče, perverzije, želje, fetiši, najbolj ekstremno noro, pa ne govorim ekstremno, da koga ubiješ, ne? Ampak ekstremno rečeš, pa je ziher z Japonske. Ne? Si se kaj pozanimala tam, odkot imajo oni to, da jim je klasična spolnost dolgočasna in da morajo biti nori. Si se menila, kdaj je to? Nisi, viš, to bi jaz mogel se iti meni, to je moja tema, ampak te ni nikoli to zanimalo. Veš pa, da so ekstremisti, ali ne veš? Ne vem. Ne veš? Ne gledam porničev. Ne rabiš jih gledati, ampak ko boš tam na Japonskem, moraš na to paziti, da ne boš padla v ta temni svet. To hočem povedati ob koncu. Kaj? Da se mi ne bo kdo tako pokakal na glavo? Recimo, ne tako hudo meni, da ni, ampak recimo, da boš vedela, jaz sem Slovenka, pusti me s tem. Recimo, da boš to znala povedati.
Ker glej, ti bom povedal ob koncu še eno zanimivo stvar iz enega erotičnega sejma. Jaz veš, da sem zelo odprt pa nor, ne? Kaj je bil prodajni hit? Prišel sem do japonskega štanta, čudoviti ljudje, ne? Tam so neke gejše bile, smo se zabavali, smejali, fajni ljudje. In so prodajali seks lutke. Ampak pazi, kaj je bil prodajni hit. Tebi žena umre in ti si kupiš lutko z repliko ženine glave. Identično tvoji ženi. In jo daš na lutko in si z njo naprej. To je bil prodajni hit. Sem rekel, oprostite, tu pa potegnem črto. Zdaj ne greš na Japonsko, ali kaj? Si se premislila? Sam pač ni mi niti smešno. No, ampak hočem reči, to meni bilo ono, kaj? Ne? To je bilo... To je bilo meni, pa jaz, da sem nor, ne? Je bilo šokantno. Kaj še le tep, ne? Ja, ne, meni je sam, pač, ko imaš ti nekoga, pa da ti je res tako, a veš, živiš skupaj s človekom, familijo imaš skupaj s človekom, zaupaš mu vsako stvar, a veš, in pol ga ni več. Ja, in pa si kupiš lutko z njegovo glavo. Ta del. Ja, no ne vem, mislim. A zdaj, da je to prizadel, da nekoga zgubiš? Ja, to je žalostna stvar, ne vem, če je to nekaj, o čemer bi se pač tako zafrkavali. No, ne, ni, mislim. Jaz, recimo, če smo že pri teh če je pač, ne vem, če je lažje potem... Ampak to je bil prodajni hit. Kaj pa jaz vem? To se masovno prodajalo na Japonskem. Zakaj se zdaj o tem pogovarjamo? Ja, ob koncu smo mogli v velikem stilu zaključiti. Ob koncu mora biti žalostna. Lepo smo se pa ne, jaz mislim, da boš ti žalostna zdaj te glave. Jaz mislim, da boš rekla ha, ne? Ja, veš, mislim, da boš žalostna, ne? Sej, če se enaka glava te ženi. Sej, če se enaka glava, sej drugače, če si identična. Kot da bi to ženo doma imel, naprej. Sam da ne govori, bi tih. Ja. Torej, dame in gospodje, s temle vrhunskim zaključkom, z repliko ženine glave, jaz ne vem, jaz nimam komentarja. Bože, ne, kaj jaz tudi smel. Midva zaključujeva tale čudovit pogovor. Špela, jaz ti želim, no, da boš na Japonskem. A ne bova neki zdaj, nek vid. Ne, bova. Spomnala sem se neki, ki ti nisem prej povedala, ker nisem misli dokončala. Ne, a veš tam v Shizuoki, ne, ko sem jaz bila, na poti v šolo so pač stali tako ljudje, ko so bili ala policaji, sam ne pač prav ono policaji, ampak samo v bistvu za red v prometu, ne. In to so načeloma taki starejši ljudje, ko so po mojem že pač končali s šihtom, pa zdaj to delajo, ne vem zakaj. Ampak pač v bistvu stoji tam cel dan. Na eni točki malo se tudi v bistvu menjajo med sabo, ne, ampak skozi in samo pač v bistvu, čakaj, zdaj pride pešec, pokaže avto, ne, čakaj, okej, ja ti pejte. Prometni policaj, v bistvu. Ja, ampak skozi, pa semaforji delajo, by the way. Semaforji delajo, ampak oni še zraven stojijo pri kakšnih večjih križiščih, pa kakšnih nevarnih parkirplacih, zaradi tega, da je vse res varno. In ti si šla zabavati? Ne, sorry. Ne, jaz sem bila tako, oh my god, respekt, da stojijo tam res cel dan. Tako od jutra do večera? Ne, zdaj glih od jutra do večera, ampak tako večino dneva pa ful je vroč, kdaj čez dan tam, veš. In jaz sem pač tam recimo na Rdeči stala, pa sem bila tak, dober dan, dober dan, jaz kot ste pa vi, jaz sem kaj Slovenije, cool. A se lahko pogovarjaš, ker oni angleški vojaki, ki stojijo, ko varujejo kraljico, mora biti tih? Ne, niso to angleški vojaki. Lahko govorijo. Ne, sem pač prometu smerjajo in tako, da lahko govorijo. In potem pač en tip je bil, ko sem jo prav pol zapomnil v faco in je še vsakič, a veš, šel tako doma kaj pogooglati o Sloveniji, pa je bil sam tako, pa sem zadnjič googlal, pa sem ugotovil, da Slovenija še bolj varna kot Japonska baje. A veš, pa take zadeve in mi je bilo ful mi je bilo fajn. In potem sva se pogovarjala tako o tem, ne vem, kakšno imamo kaj vreme, pa proti Japonski, pa tako, veš, tako ful neke vsakodnevne stvari, ampak mi je bilo 500-krat bolj zabavno, ker sem se to pogovarjala na ulici z enim, a veš, ko je tam v bistvu v prometu smerijo, to je bilo meni tako smešno. Ne, ker veš, jaz imam enih par prijateljev, ki so pa z Japonkami poročeni, to pa ne hecam zdaj. In so rekli, da so Japonke kot žene najboljše ženske na svetu, da vse naredijo za moškega, da je.
To je res. To se čudi, veš to kaj, ne veš? Kako naj jaz to vem? Mislim, če si Se ti nimam povedal. japonske žene. Vem, pa ti prijatelji, če si ti kaj povedali. Ne. Da so ženske, Nimam prvič, poročenih prijateljev, ko so vsi še pač na faksu. prvič so zveste, drugič so predane, tretjič so ful uslužne. V glavnem, moški, ki ima Japonko za ženo, je v raju živi. Moraš biti pa tudi ti do nje fair, ko se pa zameriš, pa ni fajn, pa je pa grozljivka s filmov, ko jih gledaš. Ne? Ampak so znane potem, da za svojega moškega bi naredile vse. To je pa res. Jaz mislim, da to pač lahko najdeš takšno žensko. Japonke so znane potem, veš. Aha, okej. Japonke so znane potem. Upam, da se To so spet stereotipi. ne upam, da se navzameš teh japonskih navad, ko boš tam gor. Še nekaj mi je padlo misel, pa ne bom rekel, da bom spet kaj. Še stereotip je. Japonke so ful prijazne, ampak to so spet samo stereotipi. Jaz pač se ful ne, pač, a veš, zavezujem na to, da bi bila sem tako, iz te države je torej je tak, a iz te države je torej je tak. Isto, ko sem prej rekla, ljudje smo, pa posod boš našel različne ljudi, a veš? To je pametno. Imam še en stereotip o Japonkah, sam ti ga smem povedati, ali ne? Ok, povej, ajde. Ziher. Če razglabljamo že. Po čem so znane A Japonke? je pač neka seksualna Ja, stvar? po čem so spet, itak, znane? oh Po čem my so God. znane? Bi že mogla vedeti, ko si me vprašal, če Po čem so znane? Po čem so znane? Kako da jaz to vem? Po čem so Japonke znane po celem svetu? Pa to ni stereotip, to je dejstvo. Ja, itak. Čem? Da imajo nekaj, kar večina drugih žensk zadnjih 20-30 let nima. Ne vem, kondome v predalu, vse to imamo vse. Kondome v predalu, ne. Na telesu neki. Ne vem, joške imamo vse. Ja. Rit imamo vse. Ja. Nekaj, kar raste na telesu. Nekaj kar raste. Ja. Poleg glas. Gozdiček misliš? Ja. Ja. Pa vsega imam jaz tudi, ko zdaj. Ki si lepo Japonka, ampak govorim ti, ne, da Japonke so potem znane po celem svetu in tudi, če gledaš, pornečo ne gledaš, ampak dobro, če kdaj bi preklopila na japonski erotični pa porno film, ki so večino časa sicer cenzurirani, nekam je to neko foro, je tam to, potem so znane ženske. To moški gledajo te filme, da to tam vidijo, to te zdaj ne hecam, to je res. To mi je zanimivo, pa ne vem, kaj je to fora. Ok, no, jaz tudi ne. Old school. Ok. Sem ti naučil kaj novega o japonski? To nisi vedela? Kak so to zdaj podatki o japonski? Jaz ti povem to, z prve roke. Ok. Dobre. Špela, tvoj zadnji stavek za najne gledalce, po katerem se te bojo spominjali, še ko boš prišla čez 20 let iz Japonske nazaj v Slovenijo. V tem enem stavku. Ja, je kaj? Nekaj prelomnega. Nekaj, da bi rekli, pistarja, saj pa res dobro povedala. Moj najljubši dinozaver je stegozaver. Kak je to un, ko je ful velik? Ne, to je on, ko ima cornflakese gor na hrbtu. A ja, ko ima tiste. Ja. Sem je velik, je, ne? Ja. Pa rastline je. A jih? Ja. Tako moj najljubši dinozaver, ja pa sploh ne vem, če je vegetarijanca. Je, ker tam Jaz med se samo všeč cornflakesi. ne, sam tiranozaver ga ubije. T-rex ga lahko ubije. Ja, T-rex vse ubija. Ker je tak, ne. Ja, male roke ima, pa velike noge ima, ne. Ok, upam, da srečaš zdaj tega dinozaura in da se ti tudi ta želja Zanč, v Kanadi sem ga videla. Kjer ga T-rex ali tega stegozaura? Stegozaur, oba dva. Imajo okostja. Pa so se stepla med sabo. Ja, imeli so eno tako, ni bil stegozaver, ampak en drug dinozaver je bil tako na tleh. Ja. In potem tiranozaver je tako na njem stal, ampak so bila pač okostja. Tako, nek battle scene. Pa imeli so mamuta. Mamuta. No, ker v Godzilah noč so tudi te pošasti čudne, pa se pol med sabo borijo. Si gledala sploh Godzile filme, kakšne? Ne, če sem ti povedala, da jih nisem. Dame in gospodje, to je bila Špela Jezovšek, znana kot Stela, ki nas bo vsak čas zapustila in odšla v deželo vzhajajočega sonca. Kako mi je všeč, da že tretjič zaključujemo video. In nekaj je fajn. In mi smo imeli to srečo, ne mi tu, mi Slovenci, ne, oziroma jaz, isto fucking Gardner, ne. In vseh 9576 Japoncev, ki gleda ta video. Rekel, sem imel to srečo, da sem jo ujel, predno je šla, kar mi je v izjemno čast, ne, da se lahko pohvalim, da moj zadnji intervju pred njenim odhodom v Japonsko je bil pa moj. Ne. Ja, nič, lepo bodi, hvala ti in hvala tebi. Po pameti. Ne. Seveda. Zdaj grem pa ugasniti. Okay.